Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, dober večer. Spremljate oddajo Vi sprašujete, župan odgovarja. Nocoj pa v našem studiu prav lepo pozdravljam župana občine Šmartno ob Paki, gospod Janko Kopušar. Dober večer in dobrodošli. Lep pozdrav, dober večer. Gospod Kopušar, če začneva z vremenom, to je ponavadi tista tema, s katero se začenjajo pogovori. Imate raje toplo ali hladnejše vreme? Vam je ljubši dež ali imate raje, ko sije sonce? No, kar se tega tiče, zagotovo imam rad sončna obdobja. Dež je takoj povezan z neurji, to zagotovo nihče nima rad. Seveda, dež je za rodovitno zemlje potreben. Na drugi strani pa seveda imam rad tudi zimo, tisto pravo snežno, mrzlo zimo, tako da pravzaprav, če bi izbiral, bi potem želel imeti zimo in pa poletje. No, stanje se po zadnjem letu in pol nekako počasi normalizira, dogajanje se, kot kaže, vrača v tiste normalne tirnice, kolikor toliko. Kako pa ste minulo leto in pol preživeli v Šmartnem ob Paki? Ja, res je, pravzaprav se sedaj počasi privajamo na novo realnost, ki je povezana seveda z koronavirusom. Zadnje leto in pol smo, ne glede na to situacijo v Šmartnem ob Paki, bili aktivni, bili delavni. Kar se tiče nalog občine, smo pravzaprav opravili vse, kar je bilo potrebno, vse, kar smo si zadali. Na drugi strani pa seveda pogrešamo to, kar vsi pogrešamo, družabne aktivnosti, zabavne prireditve, kulturne prireditve, športne prireditve in vse te zadeve, po katerih smo v Šmartnem znani in seveda želimo ponovno to nekako zagnati in privesti življenje čim bolj v tiste tirnice, ki smo jih bili navajeni pred to epidemijo. V tem času se je znova izkazalo, da znamo Slovenci biti tudi dobri prostovoljci, da znamo priskočiti na pomoč takrat, kadar je to potrebno. Res je, in tudi Šmartno ob Paki, kar se tega tiče, ni izjema. Pri obvladovanju te krize so pomagali prostovoljci, predvsem iz civilne zaščite, iz vrst gasilcev, tako da smo lahko vse predpisane ukrepe izvajali do tiste mere, kot je bilo zaželjeno. Tudi rezultati zaradi tega niso izostali. Res je, da v Šmartnem ob Paki nismo sprejemali nekih posebnih ukrepov svojih, da bi nekaj zaostrovali. Smo se pa držali tega, kar je bilo sprejetega na državnem nivoju, poskušali to čim bolj natančno izvajati in pri tem so nam naši prostovoljci pomagali in tudi, kot sem dejal, rezultati niso izostali. V Šmartnem ob Paki pravzaprav smo pod povprečjem, kar se tiče uradno potrjenih primerov okuženosti, na drugi strani precepljenost je v tem trenutku zelo dobra, smo v samem vrhu, po prvem odmerku cepiva, po drugem odmerku tudi nekako zelo visoko med 30 občinami v Sloveniji. Izvajamo tudi hitra testiranja vsako soboto dopoldne, tako da pravzaprav to, kar je nekako sistem dolžan izvajati v tem obdobju, smo uredili, prav tako tudi dežurstvo v vrtcih, ko je bilo to potrebno. Tako da smo se dobro prilagodili, vsi računam in sem hvaležen temu, da smo odigrali vsak svojo vlogo in nekako pomagali k obrzdanju te epidemije. Sicer cepljenje poteka v Velenju, tudi za občane vaše občine. Starejše generacije so bile cepljene v Šmartnem ob Paki, sedaj, ko je pa pravzaprav cepljenje namenjeno že vsem generacijam, pa to poteka v okviru zdravstvenega doma v Velenju in poteka v Velenju. Ja. Odziv, pravite, je dober?
Odziv je dober, tudi tukaj gre zahvala Zdravstvenemu domu Velenje, ki je že na začetku nekako ubral taktiko, da sam poziva ljudi k cepljenju po vrsti, od tistih najstarejših, najbolj ranljivih skupin. Skupaj z Zdravstvenim domom smo vse 3 občine izdali tudi promocijski letak, ki je bil razdeljen vsem gospodinjstvom in odziv je bil dober. Ocenjujem, da je bil tudi pristop pravi in temu primerno so tudi rezultati. Kako pa je s projekti v občini? So v tem času kaj zaostajali? Proračun za letošnje leto ste sicer sprejeli že decembra. Bo potreben tudi rebalans? Torej, projekti v lanskem letu realizirani, kar se tiče proračuna, praktično vsi. Pri tem je treba dodati, da je v lanskem letu poleg epidemije nas prizadelo v poletju tudi, lahko rečem, strašno neurje. Tudi v letošnjem letu, kot ste dejali, proračun je bil sprejet v decembru. V tem trenutku potekajo vsi projekti po načrtu. Nekaj je že realiziranega, nekaj smo v pripravah, da realiziramo. So pa sigurno težave, tako kot pri vsem. Tukaj predvsem mislim na državno cestno omrežje, kjer imamo zastavljena 2-3 dobre projekte, krožišče v Gorenju, potem rekonstrukcija Drobničevega ovinka, tako imenovanega, v Šmartnem ob Paki in pa regionalno cesto skozi Rečico ob Paki. Tukaj pa smo nekako na državnem nivoju izpadli iz prioritet in tukaj so pa kar problemi. Radi bi te zadeve nadaljevali, vendar zaenkrat moram reči, da slabo kaže. Mi se trudimo, da svoje naloge opravimo pravočasno, vendar, kot sem dejal, v tem trenutku v državnem proračunu za te projekte ni zagotovljen denarja za letošnje leto, tako da teh projektov letos zagotovo ne bomo začeli, se pa vseeno na njih dogaja nekaj, pripravlja se dokumentacija, odkupujejo se zemljišča, tako da zagotovo v naslednjem letu bo pa se tudi tukaj nekaj premaknilo. Omenili ste prej ta neurja, ki so prizadela vašo občino v minulem letu, lansko poletje. Eno je bilo precej hudo, ste zdaj že uspeli sanirati vso to nastalo škodo? Ja, lansko leto, koncem julija, pravzaprav v 2-3 valih, če tako rečem, smo res doživeli prave katastrofe. Dejansko nevihte, nenormalne količine padavin, veter in tako, da je bila škoda tako na javnih objektih kot tudi na zasebni lastnini ogromna. Seveda smo takoj pristopili z intervencijami na vseh področjih, predvsem v Malem Vrhu, Velikem Vrhu, Gavcah, Skornem, Slatinah, tako da smo za prvo silo, lahko rečem, že v lanskem letu nekako zadeve odpravili. Je pa precej tega še ostalo. Za tiste trajnejše sanacije smo naročili projekte, imamo projekte v hiši in seveda prijavili tudi v državni program za sanacijo AJDA in čakamo strani Ministrstva za okolje in prostor, da nam te projekte odobri in zagotovi sredstva, da bomo lahko to sanirali. Nismo pa bili križem rok, tudi sami smo že lani jeseni, pa potem preko zime in tudi sedaj spomladi nadaljujemo z najbolj perečimi, se pravi, sanacijami, tudi z lastnim denarjem, tako da temu neurju posvečamo res veliko pozornost, zagotavljamo potrebna sredstva, pripravljamo dokumentacijo tako, da bi ljudem, ki ob vsakem deževju pogledujejo zaskrbljeno v nebo, kaj se jim bo zgodilo, ali bo jim zopet poplavljeni objekti, nekako skušamo pomagati. Vem, da jim ni prijetno, vendar žal tudi strani države te zadeve ne gredo tako hitro, kot bi si vsi želeli.
Jaz upam, da bomo v letošnjem letu še marsikaj pri tem postorili in zagotovili večjo varnost, nikakor si pa ne želim, da bi se huda ura letos ponovila. K infrastrukturi in infrastrukturnim projektom se bova še vrnila, sicer pa občinska uprava zdaj posluje v prenovljenih prostorih. Tam ste uredili tudi novo večnamensko dvorano, ki ne bo namenjena le delovanju občine, ampak tudi drugim dejavnostim in aktivnostim. Ja, res je, torej prostori bivšega bifeja so samevali že nekaj let, so v naši lasti in že pred leti smo pripravili projekt prenove teh prostorov, hkrati pa tudi prenove občinskih prostorov sedanjih. In v lanskem letu smo se odločili in pristopili k tej investiciji, ki smo del izvedli v lanskem letu, drugi del pa v letošnjem letu. Lani smo tako v prostorih bifeja dokončali večnamensko sejno sobo, ki bo služila tudi za protokolarne namene, za promocijske zadeve, pa seveda tudi kot poročna dvorana. Od Ministrstva za notranje zadeve smo že dobili odločbo, da je ta prostor primeren za opravljanje poročnih obredov. Tako da je ta zadeva bila nekako v lanskem letu zaključena. V letošnjem letu pa smo pristopili v dveh korakih k nadaljnjim sanacijam. Bivšo sejno sobo smo predelali v pisarniške prostore, prav tako pa prenovili potem v nadaljevanju tudi obstoječe pisarniške prostore, kajti tudi zadeva z koronavirusom je pokazala, da so bili bivši prostori premajhni, pretesni, da niso omogočili primernega dela s strankami, varnega dela s strankami in smo to zadevo izvedli, tako da smo res z prenovljenimi prostori in z novo sejno sobo zelo zadovoljni in jaz upam, da bo v nadaljnjem obdobju delovanja občine res to vse skupaj služilo svojemu namenu, tako kot se občini, kot je naša, pritiče. No, sicer ste tudi na cestni infrastrukturi kar nekaj postorili. Ena takšnih naložb, če izpostavim samo eno, je nov most na cesti Skorno-Gorenje. Ja, res je. Ta mostiček v Tajni, kot mi rečemo temu predelu na potoku Prelp, je bil pravzaprav kar ozko grlo, ki je povzročal poplave, tako da smo ga s pomočjo Ministrstva za okolje in prostor letos spomladi sanirali in verjamem, da bo to prispevalo k poplavni varnosti na tem področju. Sicer imamo na tem potoku Prelp še kar nekaj od tako imenovanih ozkih grl, imamo tudi nekaj pripravljenih projektov in verjamem, da bomo v doglednem obdobju tudi na tem področju še kaj postorili in zagotovili boljšo poplavno varnost na tem področju, kajti ta potok Prelp nam ob vsakem neurju dela kar precejšno škodo. Prej ste že omenili tiste državne naložbe na cestni infrastrukturi, ki čakajo na realizacijo. Kaj je še takšnega, kar v občini pripravljate oziroma ste izvedli zdaj v tem zadnjem obdobju? Ja, zdaj, kar se tiče državnih cest, sem na kratko povedal. Lahko rečem, da smo zelo ponosni ali pa zadovoljni z izvedbo povezovalne ceste, ki je nadomestila oziroma da smo lahko zaprli železniški prehod, nevaren železniški prehod proti Slatinam, kjer so v preteklosti bile tudi smrtne žrtve, tako da smo to investicijo izvedli skupaj z Ministrstvom za infrastrukturo, z železničarskim delom in lahko rečem, da z njimi zelo dobro sodelujemo. Ta cesta, ki je nekako smo iskali variante več kot 20 let, je bila potem relativno hitro umeščena v prostor. Našli smo rešitve, bilo je potrebno odkupiti tudi en stanovanjski objekt,
vendar vse aktivnosti so dokaj hitro potekale, tako da tu smo bili zelo zadovoljnim sodelovanjem z ministrstvom in pa Slovenskimi železnicami in na to povezovalno cesto smo zagotovo lahko ponosni. Mi to sodelovanje s Slovenskimi železnicami oziroma s tem delom Ministrstva za infrastrukturo nadaljujemo. Sedaj pripravljamo projekt gradnje podhoda pod železniško progo, ki bo povezoval središče Šmartnega in pa osnovno šolo ter športne objekte. Seveda se bo s tem za pešce, za ranljive skupine zagotovila varnost na tem območju. To bo kar velik zalogaj, dokumentacija se izredno hitro pripravlja, tako da po zagotovilih ministrstva naj bi tudi letos že pričeli tudi z gradnjo. Mislim, da so že oddani vloge za pridobitev gradbenega dovoljenja, da se bo v kratkem začela priprava za javni razpis za izbor izvajalca, tako da to bo kar velik zalogaj. Mi smo vsa potrebna zemljišča za ta projekt že odkupili in so v zaključni fazi tega odkupa, tako da je to zopet en velik zalogaj, ki ga bomo s pomočjo države vendarle rešili. Na drugem cestnem omrežju, predvsem govorimo o lokalnih cestah in javnih poteh, nekaj krajših obsegov smo tudi v lanskem letu uredili v Gavcah, Malem Vrhu, Slatinah oziroma na Gneču. Tukaj dostikrat se dogovorimo tudi z uporabniki, da prispevajo svoj delež, občina svoj in tako se predvsem pri teh krajših odsekih ugotavljamo, da smo zelo uspešni. Na drugi strani pa sedaj pripravljamo pa večji projekt za ureditev lokalne ceste iz Rečice v Paki do Podgore, cirka 800 metrov ceste, ki jo bomo precej razširili. Tudi tukaj smo že imeli terenske oglede z lastniki, v teku je javni razpis za izbor izvajalca, tako da to bo pa verjetno največja investicija letos na področju cestnega prometa oziroma na cestni infrastrukturi. No, ko govoriva o cestah, ne morem mimo vprašanja o tretji razvojni osi, torej o tej cesti, ki bo nekako vsaj v tem delu recimo povezala območje med Velenjem in Šentrupertom. Imate kakšne informacije, kaj se zdaj dogaja s projektom? Trenutno čakamo na predstavitev projektnih rešitev, namreč cesta se na našem območju je v fazi projektiranja. Na drugi strani so se izvedle geološko-geomehanske raziskave, parcelacija terena, na veliko potekajo tudi odkupi zemljišč in objektov na našem območju, tako da zagotovo DARS aktivnosti vodi v skladu s svojo časovnico. Mi pa res pričakujemo, da nam bodo projektne rešitve na našem območju, torej te trase hitre ceste na našem območju v kratkem predstavili, pa da potem vidimo, da podamo svoje pripombe, svoje rešitve, naša videnja, kako bi mi želeli, da bi se zadeva pri nas izpeljala. Verjetno tako hitro gradnja še ne bo stekla, ne? Ja, to je seveda zelo odvisno od pridobitev gradbenih dovoljenj. Mislim, da za ta del še nimajo pridobljenega okoljevarstvenega soglasja, tako da zagotovo postopki potekajo in na mnogo stvari, pravzaprav ali pa na veliko večino občina nima nobenega vpliva. Tam, kjer pa lahko kaj prispevamo oziroma se potrudimo v dobro občine, v dobro naših občanov, pa zagotovo delamo na polno in se trudimo, da bi zadeve bile za nas čim bolj sprejemljive in da bo ta cesta potem, ko bo enkrat zgrajena, tudi čim bolj služila v zadovoljstvo tudi naših občanov. Država v zadnjem času podpira izgradnjo teh medmestnih kolesarskih povezav. Kako daleč so te v Šmartnem ob Paki?
Ja, res smo v tem dogovoru za razvoj regij nekako uspeli, da se bi kolesarska povezava Velenje, Šoštanj, Šmartno ob Paki, Mozirje gradila iz teh sredstev. Mi smo imeli tukaj zelo zahtevno domačo nalogo pridobitve zemljišč, pridobitve služnosti. To smo v rokih opravili. Po zadnjih informacijah naj bi bila pridobljena tudi soglasja Direkcije za vode in pa Slovenskih železnic, tako da pričakujemo, da bodo sedaj, kajti ta projekt vodi država, gre za državno kolesarsko pot, da bodo te aktivnosti se nadaljevale in da se bo gradnja tudi fizično na terenu začela še v tej finančni perspektivi. Seveda bi si želeli, da bi bila na našem območju tudi končana v tej finančni perspektivi, tako da drugi del kolesarske povezave med Gorenjem, Šmartno ob Paki, pa potem proti Letušu oziroma Braslovčem, pa je v fazi projektiranja. Tudi seveda tukaj izvedba še ni tako blizu. Pričakujemo pa, da bomo v kratkem pričeli tudi z pridobivanjem zemljišč oziroma služnosti za potrebe te kolesarske poti. Tako bo pravzaprav naša občina kar pomembno križišče, stičišče, seveda Zgornje Savinjske, Spodnje Savinjske in pa Šaleške doline tudi na področju kolesarskih poti. Še bova nadaljevala z najnim pogovorom, zdaj je čas za kratek predah. Besedo imajo naši oglaševalci, vi pa ostanite z nami. Cinkarna Celje je zgodba o uspešnem delu, hitrem odzivanju na zahteve trga in iskanju novih priložnosti. In je zgodba, ki jo delimo s Celjem. Športniki, ki nizate uspeh za uspehom. Z mladimi, ki že 10 let ustvarjate v natečajih ali prihajate po prve delovne izkušnje. S tistimi, ki skrbite za kulturno zavest ali pomagate ljudem v stiskah. V letu 2018 smo praznovali 145. obletnico delovanja podjetja, ki je zavidljiv, visok jubilej, vreden pozornosti. Obeležili smo ga s postavitvijo razstave v Muzeju novejše zgodovine v Celju. Naša najnovejša tehnološka oprema, vlaganje v razvoj in skladno s sodobnimi smernicami nas navdihujeta, da bomo tudi v prihodnje ustvarjali za boljši jutri vseh. Potrebujete darilo, a nimate ideje? Za rojstni dan? Desetak. Za posebne priložnosti? Desetak. Darilni bon, ki izpolni vse želje. 5 nakupovalnih središč, 450 trgovin, en darilni bon. MeTeam predstavlja enostavno uporabniško videokonferenčno orodje, ki omogoča hitro in zanesljivo komunikacijo tako znotraj, kakor zunaj vaše organizacije. Omogoča vam organiziranje projektnih skupin, snemanje konferenc, glasovanje ter beleženje in shranjevanje podatkov. Je orodje, ki predstavlja idealno rešitev pri sodobnem načinu vodenja ter komunikaciji tako s partnerji, strankami kot tudi zaposlenimi. Delovanje sistema pa spoštuje vse predpise o varnosti podatkov, saj vsi podatki, s katerimi upravljate, ostanejo v vaši državi. V kombinaciji s pametno tablo Novatel Clever Touch pa postane orodje MeTeam resnično popolno. Pametna tabla namreč omogoča pisanje, risanje in prikaz interaktivnih vsebin, ki jih s pomočjo orodja MeTeam delite neposredno v videokonferenčnem pogovoru. Ob tej izjemni kombinaciji orodja MeTeama in pametne table Clever Touch bo deljenje vsebin ter poslovno komuniciranje postalo res enostavno in brezskrbno. Borza nepremičnin, nepremičninska agencija z dolgoletno tradicijo. Posredujemo pri prodaji vaše nepremičnine in ponujamo možnost odkupa. Sestavimo pogodbo za vse vpise v zemljiško knjigo, davčno in pravno svetujemo in še mnogo več. Naj bo promet z nepremičninami varen, zato zaupajte Borzi nepremičnin.
Še vedno spremljate oddajo Vi sprašujete, župan odgovarja in z menoj je nocoj župan občine Šmartno ob Paki, gospod Janko Kopušar. Gospod Kopušar, prej sva govorila o kolesarskih stezah. V Šmartnem ob Paki imate zdaj na voljo za izposojo tudi 2 novi električni kolesi. Ti sta na voljo v sklopu posebnega projekta, ki ga je izvajal vaš mladinski center. Ja, res je, občina je pravzaprav v sodelovanju z mladinskim centrom, ki je pri nas nosilec teh dejavnosti, izvajala en projekt Martinov svet, v okviru katerega smo zagotovili tudi TIC, pa potem sanitarni objekt za naše prireditve oziroma za kasnejše aktivnosti, ki se še bodo v okviru mladinskega centra izvajali, in tudi nabava električnih koles. Žal je pač sredstva niso dopuščala, da bi jih nabavili še več, tako da poskusno sta 2 kolesi na voljo, tako našim občanom, kot seveda tisti, ki Šmartno obiščejo. Verjamem pa, da bomo v naslednjem obdobju ta nabor še razširili in tako omogočili, da bodo tisti, ki nas obiščejo oziroma domačini, lahko tudi to vrsto prevoznega sredstva, ki postaja vse bolj moderno, sodobno, uporabljali ali pa vsaj preizkusili tudi pri nas v mladinskem centru. Razmišljate, da bi se morda kdaj v prihodnosti priključili tudi javni izposoji koles, ne vem, BISI ali morda kateremu drugemu sistemu? Zagotovo bo to aktualno, ko bodo zgrajene kolesarske povezave, drugače pa seveda Šmartno kot podeželje na tem stičišču Zgornje, Spodnje in Šaleške doline bo verjetno moralo v tej smeri tudi razmišljati. V tem trenutku pa žal nimamo pogojev, da bi temu sistemu pristopili, kajti to je potrebno biti potem povezave z drugimi kraji, biti medsebojno usklajeno, tudi to vodenje, bom rekel, teh koles, izposoje, popravila koles in vse, kar zraven sodi, je verjetno kar nek zalogaj in tukaj bo potrebno še kar nekaj vode, da bo preteklo, da bomo tudi v Šmartnem ob Paki k temu lahko pristopili. Zagotovo se pa v zadnjem času stvari dogajajo hitreje, kot si človek predstavlja, in nikoli ne reci nikoli, tako da tudi na to smo pozorni, in ko bo kakršnakoli možnost, sploh če bi lahko pridobili kakšna evropska ali kakšna druga sredstva za tak projekt, bomo zagotovo k temu pristopili. Projekt Martinov svet, ki sva ga prej omenjala, je prinesel še nekaj promocijskega materijala, nekaj teh zloženk, skratka nekaj teh različnih zadev za promocijo turistične ponudbe v kraju. Ja, res je. Torej, projekt je bil izveden v okviru LAS projekta, kjer pravzaprav lahko do 85% sredstev pridobiš iz evropskih sredstev. Mi smo pridobili cirka 80 000, projekt pa je stal kar bistveno več, blizu 140 000 evrov. In tukaj je zajeto poleg tega objekta s sanitarijami, z priključki za polnjenje koles, za shrambo koles in tako naprej, tega večnamenskega objekta sanitarnega, tudi delovanje TIC-a v našem mladinskem centru, potem pa seveda te električni kolesi, ki smo jih omenili, na drugi strani so pa potem te tako imenovane mehke vsebine, ki služijo na eni strani promociji samega projekta, na drugi strani pa seveda promociji naše lokacije, občine Šmartno ob Paki, mladinskega centra oziroma tistega, kar Šmartno ponuja. Projekt je sedaj zaključen, tako da seveda bomo sedaj gledali naprej, da bomo z novimi projekti tudi te zadeve nadgradili. Je pa seveda dejstvo, da tole zadnje obdobje takim projektom ni naklonjeno, kajti tukaj je potrebno vključevati društva. Vemo pa, da prireditev v zadnjem obdobju ni,
in se čuti, da seveda še ta projekt ni tako zaživel med ljudmi, verjamem pa, da bomo s skupnimi napori v naslednjem obdobju to tudi uresničili in zagnali v smer, ki smo si jo zastavili. Šport je tudi eden od takšnih dejavnikov, ki povezuje ljudi, ki skrbi za druženje. Že lani oktobra, se mi zdi, ste na igrišču ob osnovni šoli uredili tudi umetno travo, na nogometnem igrišču seveda govorim. Ja, zdaj v Šmartnem je pač še vedno nogomet številka 1 z dolgo tradicijo, z pravzaprav tudi edini organiziran šport, ki ima tudi dobre pogoje, tako na področju infrastrukture, organizacije, kot seveda tudi kadrovsko smo bili vedno dovolj konkurenčni. Zadnje sezono smo nastopali s članskim moštvom v drugi slovenski nogometni ligi. Manjše igrišče z umetno travo pa je nekako dopolnitev, zaokrožitev pogojev za igranje nogometa. Sicer je umetna trava že bila prej več kot 10 let dotrajana in smo pač v lanskem letu tudi s pomočjo Fundacije za šport in Nogometne zveze Slovenije to umetno travo zamenjali in potem še ravno v času, ko so še bile prireditve oziroma pač taka srečanja dovoljena v začetku oktobra, še organizirali tudi nekakšno otvoritev tega igrišča, tako da sedaj služi svojemu namenu. Imamo pa morda malce težav z samo organizacijo teh športnih igrišč, z vandalizmi, z vsemi, kar se tam pojavlja. To je sedaj v času korona krize še bolj, ko so mladi in manj mladi bolj željni sprostitve in se pač športne igrišča uporabljajo tudi veliko v rekreativne ali pa celo tudi kakšne druge namene in sedaj imamo malo problema z vzpostavljanjem reda na teh igriščih. Upam, da bomo s pomočjo mladinskega centra, predvsem pa s pomočjo uporabnikov, ki verjamem, da so v pretežni meri vsi dovolj odgovorni, da se zavedajo, da je igrišče namenjeno njim in da bodo ga lahko uporabljali le, če bodo tudi skrbeli za njega, primerno pustili po uporabi. Tako da upam, da bomo skupnimi močmi tudi vzpostavili neko stanje, ki si ga vsi želimo, ne nazadnje. V neposredni bližini je osnovna šola in seveda tam morajo biti zadeve urejene. Vsak na svojem področju se trudimo, malo smo si razdelili naloge in verjamem, da bodo rezultati čez poletje se obrestovali. Že nekaj časa je slišati tudi želje po izgradnji prizidka k tamkajšnjemu vrtcu. Kako daleč so zdaj projekti? Iskali ste tudi neke možnosti državnega sofinanciranja? Ja, res je, prizidek vrtcu je pravzaprav eno dejstev, katerim bomo pristopili. Jaz upam, da še v letošnjem letu sami izgradnji. Že v lanskem letu je bilo pridobljeno gradbeno dovoljenje, izdelani so bili projekti za izvedbo. Pravzaprav smo se dvakrat že lani bili pripravljeni, oziroma smo se prijavili na razpis, ki je bil potem kasneje razveljavljen. No, letos je bil ta razpis ponovljen, pa seveda žal nismo bili uspešni, kajti število točk, ki smo jih dosegli, nam ni omogočalo, da bi prišli do tako želenega državnega denarja. Sedaj iščemo možnosti, da bi preko ekološkega sklada pridobili nekaj sredstev tudi za energetsko sanacijo obstoječega vrtca. Skratka, aktivnosti so v polnem teku. Mislim, da bomo v kratkem začeli izbirati izvajalce, se pravi objavili javni razpis za izbor izvajalca gradnje prizidka k našemu vrtcu in da bomo tudi z deli v letošnjem letu pričeli, kajti predvideni čas gradnje je 8 do 10 mesecev in radi bi do naslednjega šolskega leta zadevo uredili, s tem bi tudi
v osnovni šoli sprostili, kjer sedaj gostujeta 2 oddelka vrtca, sprostili te prostore za namen osnovne šole in potem imeli v osnovni šoli pač dejavnost osnovnega izobraževanja, v vrtcu na lokaciji pri vrtcu pa združeno dejavnost vrtca na eni lokaciji z 8 oddelki, kar po demografskih študijah zadošča za naslednjih 20 do 30 let. Po občini sicer širite tudi mrežo defibrilatorjev. Ja, res je, pravzaprav smo v lanskem letu že pred pričetkom korona krize pristopili k nabavi 3 tovrstnih aparatov na pobudo enega našega podjetnika, potem smo to akcijo razširili, zagotovili sredstva, nabavili te 3 defibrilatorje, ostalo nam je še nekaj denarja in pravzaprav na željo vaških skupnosti potem v jeseni akcijo ponovili, nabavili še 3 defibrilatorje, tako da je sedaj v naši občini na voljo 9 tovrstnih aparatov, torej kar bogata mreža, če tako rečem, sicer želje so še in verjetno bomo še nabavili kakega, moramo pa predtem, takoj ko bodo seveda razmere dopuščali, izvesti tudi kako izobraževanje za zainteresirane uporabnike, kajti nikoli ne vemo, kdaj nam to prav pride, kdaj se zgodi kak srčni zastoj in pravzaprav ti defibrilatorji so takšni, da jih lahko uporablja vsak, vse do dobra avtomatizirano, tako da vsak, ki želi bližnjemu pomagati, lahko z tem pripomočkom tudi to stori in mislim, da s tem tudi pripomore tako občina, kot seveda tisti, ki so denar prispevali, so ga pa prispevali podjetniki, zagotavljamo tudi večjo varnost na področju zdravstvene oskrbe za naše občanke in občane. No, tako da lahko povem, da to akcijo sem sicer vodil sam, da pa iz občinskega proračuna nismo za defibrilatorje namenili nič, razen sredstev, ki so bila lani namenjena za srečanje starejših občanov, ki je potem odpadlo in smo se dogovorili z Rdečim križem, da pač ta sredstva namenimo za defibrilatorje, ostalo pa so prispevali donatorji, preko 30 jih je bilo, tako da je zares sem bil presenečen z odzivom. Objavili ste tudi prednostno listo za oddajo neprofitnih stanovanj v najem. Kako bo z zagotavljanjem stanovanj in kakšen je bil odziv? Ja, torej občina ima nek fond neprofitnih stanovanj, gre za približno 30 stanovanj, ki so pač takšna, kot so v baroniji, kot rečemo, potem v stanovanjskih blokih v središču Šmartnega, nekaj tudi pri prostorih društva upokojencev in pa mislim, da eno stanovanje tudi v prostorih, ki jih imenujemo učiteljski blok. In frekvenca menjav v teh stanovanjih strani občine je dokaj pestra, če rečem. In zato smo se odločili za nov razpis. Izveden je bil, mislim, da v začetku letošnjega leta, oziroma že v lanskem letu, kar odziv pričakovan, če rečem. Nekaj smo že razdelili, nekateri pa še čakajo na ta stanovanja. Moram reči, da ta stanovanja niso ne vem kako kvalitetna, da seveda se trudimo, da jih vzdržujemo po svojih močeh, da pa se pojavlja kar seveda relativno stroški, najemnina, ki je določena kot neprofitna, je seveda takšno tudi zaračunavamo, so pa drugi stroški, ki potem mnogokrat dobitnike stanovanj pač od uporabe na koncu odvrnejo oziroma so kratek čas v njih, nekateri tudi z dolgovi, kar seveda zopet potem povzroča na drugi strani socialne stiske in tako naprej.
Tako da lahko rečem, da to gospodarjenje stanovanj je kar zahtevna zadeva, da nikakor ne moremo vsem prosilcem ugoditi, predvsem pa časovno neskladje, takrat, ko se stanovanje rabi, ga pač nimamo na razpolago. Ugotavljam pa, lahko rečem sam, da se pravzaprav potrebe po stanovanjih, javnih stanovanjih, neprofitnih stanovanjih pojavljajo relativno na hitro in za nek določen krajši čas, toliko, da ljudje premostijo, potem pa si najdejo drugo varianto. No, seveda, nekateri pač so že kar veliko let uporabniki naših neprofitnih stanovanj, tako da pač takšno je stanje v Šmartnem, ni alarmantno, je pa seveda bi bila potreba, da bi tudi zgradili kako neprofitno stanovanje na novo. Marca vas je obiskala tudi ministrica za pravosodje. O čem je tekla beseda? Ja, pravzaprav ta obisk je bil dovolj bolj vljudnostne narave, ampak smo veseli, da je ministrica obiskala našo občino. Pogovarjali smo se predvsem o izvajanju oziroma sodelovanju s probacijsko enoto, kajti v Šmartnem tako v okviru občine kot tudi v okviru športnega društva omogočimo tistim, ki pač na tak način odslužijo svoje kazni, da to opravijo pri nas z družbeno koristnim delom, tako da z tega področja imamo kar veliko predvsem pozitivnih izkušenj, seveda tudi kakšno malo manj dobro, ampak vendarle tukaj smo izrazili podporo izvajanju tega projekta in si želimo, da pač probacijska enota Celje k nam še napoti kakšnega, predvsem iz našega okolja, ki bi želel na tak način odslužiti torej svojo kazen, da bi upravljal pri nas družbeno koristno delo, kajti tako pri urejanju okolice, pri delu, pomoč pri delu našemu komunalnemu delavcu, kot tudi pri urejanju športnih površin, ki jih je precej, rabimo pomoč in omogočimo na ta način tudi kandidatom, da pač to na tak način opravijo. Sicer ste izvedli tudi čistilno akcijo, letos je to uspelo? Ja, lansko leto žal zaradi situacije čistilne akcije nismo izvedli, letos smo seveda izvedbo te akcije prilagodili razmeram z navodili, pač kako naj vaške skupnosti to izvedejo. Smo jo izvedli koncem meseca marca z zelo dobrim odzivom, seveda na koncu tistega druženja oziroma srečanja teh udeležencev akcije pač letos ni bilo. Lahko pa pohvalim tako osnovno šolo, društva, ki so se tudi letos zelo množično vključila, kot seveda tudi vaške skupnosti, ki so že vse skozi nosilci teh čistilnih akcij, da so zagotovili udeležbo, da so zagotovili tudi potrebna zaščitna sredstva in da so izpeljali čistilno akcijo, ki je bila potrebna predvsem zaradi tega, ker vemo, da smo sedaj v času korone vsi veliko se sprehajali po naši okolici in temu primerno pustili za sabo tudi peš poti, sprehajalne poti onesnažene, tako da tja in pa na vodotoke, obrežja vodotokov je bila letošnja čistilna akcija usmerjena in lahko rečem, da je bila uspešno izvedena. Občina je sicer izvedla oziroma objavila tudi vse te tradicionalne vsakoletne razpise za sofinanciranje različnih dejavnosti, zlasti društvenih. Ja, ti razpisi so vsako leto izvedeni, tudi letos, tako kot lani. Seveda res je, da društva niso bila tako aktivna, vendar vemo, da bo to slej ko prej minilo, da društva na nek način pa vendarle sodelovala in predvsem zaradi tega, da bi, ko bo potreben ponovni zagon, ki se že nekako kaže, da ne bo izgovorov, da občina ni skrbela za njih. Tako da
V lanskem letu jim zaradi tega nismo prikrajšali sredstev, letos so objavili normalni razpis in lahko rečem, da se rezultati tega že vidijo, da sedaj, ko smo objavili nekakšen poziv za potrebe po uporabi prireditvenega šotora, je ta kar dober in se zaenkrat kaže, da bo čez poletje kar nekaj prireditev. Ne nazadnje lani smo kot primer dobre prakse, ki sigurno ga lahko pohvalim, je Mladinski center organiziral pozno poletni festival. Kljub ostrim pogojem NIJZ-ja je bil uspešno izveden in to nam je nekako lučka na koncu tunela, ki kaže, kako da se tudi v teh spremenjenih okoliščinah dajo organizirati prireditve in da poskrbeti za druženje in za razvedrilo naših občank in občanov. Eno pomembno obletnico praznujete letos v Šmartnem ob Paki, gre za 130 let od prihoda vlaka v kraj. Ja, res je, tukaj gre po moje kar za regijski projekt ali pa mogoče pomemben tudi za celotno državo, kajti pred 130 leti je iz Celja do Velenja zapeljal prvi vlak. Vemo pač, da je ta proga bila za gospodarstvo zelo pomembna, mogoče v zadnjem obdobju nekoliko manj. In občina Šmartno ob Paki je prevzela obeležitev te 130-letnice. Podprle so nas vse občine, ki ob tej progi ležijo, s pismom o nameri, tako da že pripravljamo program. S Slovenskimi železnicami imamo dogovorjeno, da bo 27. decembra, ko bo točno 130 let, odkar je prvi vlak zapeljal po tej progi, da bo takrat zapeljal po tej progi poseben vlak, ki se bo na postajah Žalec, Polzela, Šmartno ob Paki oziroma Šoštanj, Velenje, pa potem se vrača v Šmartno ob Paki, kjer bo zaključna prireditev. Na vsaki postaji bo stal 15 minut, kjer bo možna promocija in na ta način želimo vsi skupaj obeležiti to visoko obletnico. Na drugi strani pa tudi seveda skozi podhod, ki sem ga prej omenil, in skozi druge aktivnosti tudi opozoriti na potrebnost po posodobitvi te železniške infrastrukture, kar v zadnjem obdobju opažam, da vse bolj te pobude naletijo na plodna tla, tako da verjamem, da bo tudi ta dogodek prispeval ne samo k spominu nazaj, ampak tudi k opominu za naprej, da bo regija oziroma Celje, Velenje, Šoštanj, Šmartno ob Paki, pa tudi Zgornja Savinjska ne nazadnje, ki nekako gravitira skozi postajo v Šmartnem ob Paki tudi na vlak oziroma na prevoz tovora, predvsem lesa v preteklosti, da bo to prispevalo k naši večji povezanosti in da bomo na ta način primerno obeležili to 130-letnico in opozorili na težave, ki jih imamo v železniškem prometu. Skupaj z vinarji ste uspeli opraviti res trte, te potomke najstarejše trte z mariborskega Lenta in ne nazadnje pred kratkim tudi ocenjevanje tradicionalno, ne? Ja, vinogradniki veste, da pač dela v vinogradu ne upoštevajo korona razmer, če tako rečem, tako da smo vse aktivnosti, tako lansko trgatev kot letošnji res te naše trte, potomke najstarejše izvedli, tudi letos lanski letnik ustekleničili, zopet za promocijo, zopet za protokolarne namene. Društvo vinogradnikov pa svoje aktivnosti normalno pelje naprej, tako so imeli, mislim, da v mesecu maju ocenjevanje vin lanskega letnika, zopet odlični rezultati. Prejšnji teden pa so imeli podelitev teh zasluženih priznanj. Cirka 100 vzorcev je bilo danih, od tega lahko rečem
skoraj 80 ali pa 80 zlatih, srebrnih, samo nekaj vzorcev pravzaprav ni bilo nagrajenih. Med drugim tudi za to vino modre kavčine, potomke najstarejše, ki ga flaširamo, tudi srebrno priznanje. Seveda je to zasluga predsednice Društva vinogradnikov in pa vseh vinogradnikov, ki prispevajo svoj pridelek, da lahko to ustekleničimo, kajti od ene trte dejansko ne more biti toliko pridelka, da bi lahko si to privoščili. Tako pa mislim, da je bilo preko 50 litrov tega vina in da smo zopet napolnili preko 120 sicer majhnih stekleničk te pijače v res, bom rekel, smo ponosni na to lepo opremljeno stekleničko, tako z etiketo, kot tudi z to embalažo, ki ponazarja seveda našo občino in z, bom rekel, velikim ponosom to steklenico podarim prijateljem oziroma pač gostom, ki k nam na občino pridejo. Prej ste že rekli, da se, kot kaže, čez poletje vendarle obeta kar nekaj dogodkov, prireditev. Kaj nas torej čaka v prihodnjih tednih? Ena od takšnih prireditev bo tudi ta zanimiva turistična iz kotla diši po enolončnicah in štruklih. Ja, res je, kot sem že dejal, ko smo nekako pozivali za uporabo šotora našega prireditvenega, da je bil dober odziv. Sedaj v spomladanskem času, vsaj to, kar nekako kratkoročno vidim, poleg te prireditve turističnega društva, nekaj občnih zborov, ki bodo prav tako pod prireditvenim šotorom, potem nogometni kamp Martinko, ki je eden najbolj prepoznavnih in najboljših po oceni, se pravi, strokovnjakov na tem področju v Sloveniji, ki združuje, bom rekel, mlade nogometne navdušence od 5. do 12. leta. Tukaj, ne vem, mislim, da smo že blizu številke 10. ponovitev, morda še ne čisto, ne vem natančno, ampak vrli organizatorji to intenzivno pripravljajo in bo takoj po zaključku šole, se pravi po 25. juniju se bo zgodil nogometni kamp Martinko. Potem pa Pilihov memorial, srečanje starodobnikov s pridihom seveda že priprav na to obeležitve 130-letnice prihoda vlaka v Šmartno ob Paki. Gasilci v Paški vasi lani niso mogli praznovati svoje 100-letnice delovanja. Jaz upam, da bo letos, da bodo pogoji jim toliko naklonjeni, da bodo to lahko izvedli. Potem pa se pripravljamo seveda čez poletje tudi društva za svoje aktivnosti, pa potem v jesen pa pričakujemo tako pozno poletni festival, kot tudi upamo, da letos občinski praznik z martinovanjem, pa tako naprej potem vse prireditve tja do novega leta, ki bo nekako zaključeno z tem obeležitvijo 130-letnice prihoda vlaka v Šmartno ob Paki. Gospod župan, najlepša hvala za tale nocojšnji pogovor v našem studiu. Ja, hvala tudi vam. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, seveda pa hvala tudi vam, da ste bili v naši družbi. Lep in uspešen teden vam želim. Nasvidenje.